Pazite na vaše tačke in gobčke v teh vročih dneh in poskrbite, da bodo imeli dovolj hladne vode in sence. Pred klopi, bolhami in drugim mrčesom pa jih zaščitite z Ektosolom, ki ga lahko naročite na spletni strani melisasi.si. No, mi smo res veliko v gozdu in travi in lahko iz prve tačke povem, da Ektosol sprej in ampule skupaj res super delujejo.